Pastirska piščalka. Bilo je to v tistih časih, ko svinj še niso zapirali v hleve, temveč so se lahko pasle po širnih travnikih. Zanje so skrbeli svinjski pastirji. Njihovo opravilo med ljudmi ni bilo posebej spoštovano, zato so morali k svinjam ponavadi le otroci revnih staršev. Tako je bilo tudi s Tomažem. Ko je dopolnil 7 let, sta ga oče in mati, ki sta komaj preživljala že tako številno družino, odvedla v ravnico. Pustila sta ga pri starem pastirju Laciju, ki je prebival v samotni staji in skrbel za svinje na velikem grofovskem posestvu. Tomaž zaradi tega ni bil posebej žalosten in se je zlahka privadil. Podnevi je postopal med svinjami, ki so se mu zdele prav prijazne živali, in skrbel, da se niso preveč razbežale ali zašle na polja. Ob večerih je posedal ob ognju in poslušal Lacijeve pripovedi o daljnih deželah in čudovitih krajih, ki jih sam najverjetneje ne bo nikoli videl. Po noči je rad ležal na hrbtu, prešteval zvezde in mežikal luni, ki je v teh krajih večer za večerom prihajala na nebo vsa vedra in nasmejana. Tako so minila mnoga leta in drobni pastirček je zrasel v postavnega fanta, ki je brez zaleta preskakoval potoke in le z eno roko krutil še tako divje merjasce. Grofova edina hči Sidonja je ponavadi že na vse zgodaj zajahala svojega vranca in se pognala z njim čez travnike. V silnem galopu je jezdila mimo svinjske staje in se napotila proti vzhajajočemu soncu, da je bila kmalu le še pikica na obzorju. Čez nekaj časa pa se je potem vračala v lahnem kasu in se glasno pogovarjala s konjem, ki jo je vsem ubogal in ga je imela rada. Tomaž se je takrat zmeraj potuhnil med svinje, saj ni želel, da bi ga videla v njegovih blatnih čevljih in prepranih capah. Pa tudi sicer se nekako ni spodobilo, da bi svinjski pastir grajski gospodični prekrižal pot. Neko jutro pa Tomaž le ni pravočasno opazil jezdeca, ki se je zapodil s spuščenega grajskega mostu. Prasci, ki jih ni utegnil odgnati s poti, so splašili grofičinega konja in videti je bilo, da se bo zgodilo tisto najhujše. Konj je preskočil ograjo, se zapodil med svinje in se povzpel na zadnje noge. Sidonja je zakričala, izpustila uzdo in omahnila iz sedla. Zagotovo bi bila obležala prav v največji črni mlakuži, če ne bi Tomaž še pravi čas priskočil in jo srečno ujel v naročje. Ne zamerite mojim prascem, gospodična, je zajecljal pastir in se za hip zazrl v njene velike modre oči. Komaj nekaj tednov so na tem svetu in nimajo še zdrave svinjske pameti. Prasci pač niso ničesar krivi, se je nasmehnila grajska gospodična in se za hip zazrla v njegove temne oči. Pa tudi tebi sem lahko le hvaležna, da se nisem tokrat res pošteno povaljala v nesnagi. Od takrat se je Sidonja med jutranjo ježo zmeraj ustavila pri staji. Poklepetala je s Tomažem, ga povprašala o svinjah in mu zaupala, kar se je zanimivega dogajalo na gradu. Njuno naključno znanstvo je postalo prijateljstvo,
zaradi katerega se je grofova hči potem že tudi ob večerih odpravljala na sprehode. Bilo je vse bolj na dlani, da se rada vidita, in dnevi, ko se nista mogla srečati, so se jima zdeli čudno prazni. Niti misliti si ne moreš, kako zelo sem hvaležna tvojim prascem, da so me takrat sklatili s konja, je dejala Sidonja. Če ne bi bilo te nerodnosti, te morda ne bi nikoli srečala in vsi moji dnevi bi bili še naprej pusti in dolgočasni. Ga je z belo roko pobožala po licih in se z vrhovi prstov dotaknila njegovih ustnic. Tudi meni je zaradi najinega prijateljstva tako lepo pri srcu, da bi najraje kar vriskal, je tiho dejal Tomaž. Obenem pa me je tudi strah, da te ne bi ljudje zasmehovali, če bi izvedeli, da se družiš s svinjskim pastirjem, je dodal. Prav malo mi je mar, kaj si kdo o tem misli, je odmahnila lepa grofova hči in je poslej prihajala k njemu, ko se je le lahko izmuznila iz grajskih soban. A ljudje seveda niso bili slepi in govorice o njuni skriti ljubezni so bile vse glasnejše. Kmalu so prišle na uho tudi grofu in ta je hčerki pri priči prepovedal izhode. Med jutranjo ježo pa je dodelil 7-glavo spremstvo, ki je zmeraj poskrbelo, da se je morala nadaleč ogniti staji in svinjam, ki so se pasle v ravnici. Tomažu je bilo zaradi tega tako tesno pri srcu, da se je to že oddaleč videlo. Sklonjeno glavo je taval po ravnici in pustil svinje, da so se pasle, koder jih je bila volja. Po noči pa je brez sna poležaval pod zvezdami in prosil luno, naj Sidonji prišepne o njegovem silnem hrepenenju in jo namesto njega poboža po zlatih laseh. Stari pastir Laci ga je sprva le molče opazoval in potrpežljivo čakal, da čas zaceli njegovo srčno rano. A kmalu je seveda ugotovil, da je s Tomažem le še huje in da vidno hira. Zato ga je nek večer odpeljal k stari brezi in je s pipcem odrezal najbolj zdravo mlado vejo. Iz nje je izrezljal 2 piščalki, ki sta povsem enako peli, in je rekel: Od otroštva si že z mano in zmeraj sva se dobro razumela, zato ti smem zaupati skrivnost, ki je najbolj sveto izročilo nas pastirjev. V piščalkah, ki sem jo izdelal zate in za tvojo ljubo, je ujeta govorica. Če bosta vanju pihala srcem in če bosta to res nad vse želela, jo bosta zlahka razumela in lahko se bosta pogovarjala, ne da bi o tem sploh kdo vedel. Grajski hlapec, ki ga je Laci podkupil s 3 dobro pitanimi prasci, je Sidonji skrivaj odnesel drobno brezovo piščalko. Ko je prvič pihnila vanjo, se je v ravnici oglasila Tomaževa piščalka in še tisti hip sta oba začudeno ugotovila, da res lahko razumeta njuno govorico. Ljubi moj pastir, je zapiskala Sidonja, če bi le lahko vedel, kako vse dneve in noči hrepenim po tebi in kako zelo si želim, da bi lahko spet klepetala. Ljuba moja gospodična, je odpiskal Tomaž, bodi prepričana, da ni zdaj, ko se lahko vsaj tako pogovarjava, na tem svetu bolj srečnega človeka od mene. V ravnici je bilo odslej vsako jutro že navsezgodaj slišati pastirjevo piščalko. Z okna v grajskem stolpu pa je odgovarjala druga, katere glas ni bil prav nič manj mil in lep za uho. Mnogi so jima radi prisluhnili, nihče
Razen starega pastirja Lacija, pa seveda ni niti slutil, da je to v resnici srčna govorica mladih zaljubljencev, ki sta tako znova našla pot drug do drugega. Minevali so dnevi in meseci, ko grofova hči ni več počela drugega, kot le sedela na oknu in igrala na brezovo piščalko. To njeno vzneseno početje se je zdelo grajski gospodi vse bolj čudno, pa tudi grof je bil že pošteno v skrbeh. Poklicali so grajskega kapelnika, ki ni vedel povedati drugega, kot da te čudne glasbe ne razume in da gospodična zanesljivo ne igra po notah. Posvetovali so se z grajskim zdravnikom, ki je menil, da tako obsedeno igranje najverjetneje ne pomeni nič dobrega in da gospodična morda boleha za kako neznano duševno boleznijo. Naposled so potem dali poklicati še vedeževalko iz Črnograda, ki je slovela po svojih skritih znanjih in je razrešila že marsikatero skrivnost. Ta je na žalost poznala tudi starodavno pastirsko izročilo, ki ga je proti bogatemu plačilu zaupala grofu. Tako sta bila zdaj Sidonja in Tomaž znova razkrinkana. Njej so pri priči odvzeli piščalko, njega pa so biriči po noči privedli na grad in ga vtaknili v najtemnejšo ječo. Grof, ki je spoznal, da je lahko njuna ljubezen močnejša od vseh prepovedi, je namreč sklenil, da mu ne bo več dal videti dneva. Sidonja je 3 dni in noči neutolažljivo jokala in rotila očeta, naj se usmili svinjskega pastirja in mu pusti vsaj oditi iz dežele. Ko pa je ugotovila, da se oče ne bo omehčal, je povsem obupala. Še 3 dni in noči je molčeč delal v svoji sobani in zavračala vsako hrano. Nato pa se je 4. noč po posteljnih rjuhah spustila z grajskega okna, preplezala obzidje in izginila neznano kam. Takoj zjutraj, ko so ugotovili, da je ni v sobi, je bil kmalu ves grad na nogah. Pretaknili so vsak kotiček in vsako luknjo, a je bilo kajpada zaman. Že dopoldne so jo začeli iskati tudi podložniki na vsem širnem grofovskem posestvu, a ni bilo za njo še zmeraj nobene sledi. Popoldne so sli zanesli novico o pogrešani grofovi edinki še na sosednje gradove, a tudi to je bilo zaman. Natanko ob polnoči je velel grof privesti iz ječe Tomaža in mu je dejal: Oba veva, da je odšla Sidonja zaradi tebe, ki si izmešal glavo. Če se do jutra ne bo vrnila, bom dal postaviti vislice in bom velel biričem, naj ti nataknejo zanko. Nihče ne trepeta zanjo bolj od mene, je odvrnil Tomaž. Zato vas prosim, da mi vrnete brezovo piščalko in me izpustite iz gradu. Če je ne bom priklical, bom zjutraj sam stopil pod vešala, če pa jo bom le našel, me boste v zahvalo izpustili iz ječe. Obupani grof je velel služabnikom, da so prinesli piščalko in mu dodelil stražaje, ki so ga pospremili iz gradu. Tomaž je zakorakal v temno noč in zapihal piščalko. Igral je nenehoma in tako glasno, da se je razlegalo po ravnici. Obhodil je pašnike in polja, nato se je s tesnobo v srcu napotil v močvirje. Njegova pesem je postajala vse bolj otožna, se je izgubljal upanje in ga je bilo strah, da se ji ni zgodilo kaj hudega. Sidonja je odšla iz gradu prepričana, da se ne bo nikdar več vrnila.
Dolgo je hodila ob reki in zrla v njene ledene valove. A zmeraj, ko je že nameravala zabresti vanjo, se je spomnila na Tomaža in naposled jo je prešinila misel, da bi ga lahko vsaj poskusila rešiti iz očetove ječe. Tuhtala je v tem in blodila, dokler se ni zvečerilo in so se nad močvirja spustile meglice. Šele takrat je ugotovila, da je zašla med rokavi in mlakami. Vsak njen korak je bil v temi zdaj lahko usoden. Zato je sedla pod vrbo in od silne utrujenosti naposled zadremala. Ko je v prvem svitu zaslišala glas brezove piščalke, ki jo je skušal priklicati, se je zazdelo, da sanja. Nato je le znova prisluhnila in je takoj vedela, da tako lahko igra le Tomaž. Nihče drug namreč ni znal izvabiti iz brezove piščalke tako milih in blagih zvokov. Pomela si je oči in se počasi, korak za korakom, odpravila med jezerci in mlakami za tankim glasom, ki jo je klical in vabil. Moja ljuba Sidonja, je vzkliknil svinjski pastir, ko jo je zagledal vso blatno in premraženo. Samo to sem si ves čas želel, da bi te lahko še enkrat objel. Potem pa lahko stopim tudi pod vislice, če bo treba. Jo je nežno dvignil naročje. Moj ljubi Tomaž, je od sreče zajokala grofova hči in se ga oklenila okoli vratu. Nikoli več te ne izpustim, če tudi bom morala s tabo pod vislice. Ko je prvi sončni žarek pokukal izza obzorja, so ju stražarji tesno objeta privedli na grad. Grofu, ki je po prečuti noči spet zagledal svojo edino hčer, je ustrepetalo srce in solzami v očeh je dejal: Šele sedaj verjamem, da sta si resnično usojena, da pripadata drug drugemu in da vaju nobena sila tega sveta ne more več ločiti. Oprostita mi, prosim, da sta morala zaradi moje slepote toliko trpeti in bodita srečna. Še tisti dan so razglasili zaroko in čez 7 dni je bila poroka. Svinjski pastir Tomaž je postal grof in z grofico Sidonjo sta si ostala zvesta do groba.